Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Danes bo naš gost Zvonko Pukšič, tako da vam je verjetno že malo jasno, o čem bomo danes govorili. Sicer pa je osnova za najino današnje srečanje trije stebri zdravja. Namreč Zvonko Pukšič je pred kratkim v Mladinskem centru imel predavanje na to temo oziroma govoril je o treh stebrih zdravja in seveda smo kar pristavili malo svoj piskaček in lepo Zvonka Pukšiča povabili v naš studio, da širši javnosti torej pove več na temo trije stebri zdravja. Gospod Pukšič, lepo pozdravljeni v naši družbi. Pozdravljeni, hvala. No, seveda verjamem, da bo danes vse skupaj tako malo, ne? Malo drugače, ne, najin pogovor, ampak vseeno za začetek, torej, kaj so trije stebri zdravja? Ja. V bistvu tema, zakaj sem se sploh hvalil od tega raziskovanja, ne, je pač osebna radovednost. Ne. Vsi v življenju imamo določene želje in ena izmed teh želja, zelo pogosta, je naše zdravje. Mogoče najpogosteje izrečena želja. Marsikaj si želimo, ampak mogoče ne izrečemo. Ne? Ampak zdravje pa želimo vsem ljudem, recimo ob raznih jubilejih, zaželimo zdravje. Ne? In tudi sebe želimo zdravje. Če se pa malo ozremo okrog sebe, pa lahko vidimo, da je situacija popolnoma drugačna. Ne? Kljub tako pogosto izrečeni želji in kljub res osebni želji vsakega posameznika vidimo, da je ogromno ljudi, pa v resnici živi drugače, ne? Da se dogajajo bolezni, da se dogaja odsotnost zdravja, da ljudje enostavno niso zdravi. Ne? In sem se pač lotil tega raziskovanja. To seveda počne tudi znanost. Ne? Strokovnjaki različnih področji raziskujejo to temo in tam je pač moč dobiti te informacije. Ne? In danes, v današnjem času, je pač, so znanstveniki ugotovili, ne, to vemo itak vsi, zelo pomembno je, na kakšen način mi živimo. Na kakšen način jaz kot posameznik živim, na kakšen način vi živite. Ne. In to je prvi steber zdravja, se pravi način življenja. To pomeni, kakšno hrano izbiram. Ne. K hrani seveda sodi tudi pijača, ne, se pravi, kaj vnašam v svoje telo. Ne? Kakšna je kakovost tega? Ali moja hrana vsebuje kakšne snovi, kakšne ostanke kemičnih sredstev, ki bi lahko povzročila tveganje za moje zdravje? Ali izbiram hrano, ki je čista teh snovi? Ne? Se pravi, to vemo, govorimo o ekološko pridelanih živilih ali pa o konvencionalno pridelanih ali pa tudi pridelanih na integriran način. Ne? Se pravi, ekološka živila ne vsebujejo nobenih ostankov kemičnih sredstev, ne, in so, se pravi, bolj varna. Se pravi, hrana, pijača. Ne. Potem, recimo, ali dovolj počivam, način življenja, ali dovolj počivam. Naše telo rabi počitek, ne, in če mu mi tega ne privoščimo, enostavno to vodi v utrujenost in dolgoročno lahko tudi v kakšne zdravstvene težave. Ne. Ali se dovolj gibam, gibanje. Naše telo je narejeno za gibanje. Mi se moramo gibati, ne? Mi imamo svoje okončine, ki nosijo naše telo, ne? In mi moramo pregibati svoje telo, moramo povzročiti v bistvu kroženje, ne? V našem telesu in v današnjem času ljudje vedno več sedimo, vedno manj se gibamo. Takšni so poklici, tudi otroci v šolah, ne? Potem vemo, imamo to tehniko, tehnologijo, mobiteli, računalniki, ne? In vedno več smo v sedečem položaju, vedno manj se gibamo, ne? In to sodi v način življenja in to v bistvu lahko vpliva tudi na naše zdravje. Ne? Potem okolje, moje delovno okolje ali mogoče delam kje, ne? V takšnem okolju, kjer so mogoče kakšne sevalne energije ali pa mogoče kakšni ne vem, hlapi, kakšnih snovi, ne? Strupenih, ki bi lahko škodovali mojemu zdravju, ne? In tudi bivalno okolje. Kakšno je moje bivalno okolje, ne? Vemo, da kupimo neko pohištvo, so tista lepila, tisto hlapi, ne, in tak naprej. Vse to v bistvu na nek način lahko strnemo, pa še več, ne, v ta prvi steber, način življenja. In tukaj imamo v bistvu
ljudje kot posamezniki seveda zelo velik vpliv. Ne? Se pravi, ja. Sami lahko krojimo svojo usodo, ne? Ja, oziroma ja. Sam je lahko svojega zdravja kovač, vsak, ne? Ja. Če se pač tega dotaknemo. Torej, to je prvi steber, ja. Način življenja. Potem imamo drugi steber. Ja, drugi steber, to je pa v bistvu moč našega uma. Še nekaj desetletij nazaj, ne, smo verjeli, ne, ko rečem smo, mislim pač ljudi današnjega časa in tudi znanost. Ne. In pred nekaj desetletji nas je predvsem biologija, bolj točno genetika, ne, nas je učila, znanstveniki so takrat verjeli, da pač smo na nek način ujetniki svojih genov. Ne. To pomeni, da je dednost tista, ne, ki lahko vpliva na naše zdravje, da je v bistvu tisto edino. Ne. Se pravi, zdaj, če govorim z vidika celice, v jedru vemo, da se nahaja DNK, kromosome z našim dednim zapisom, ne, in kakšen dedni zapis imamo, ne, takšno bo naše življenje. Mi ne moremo nič spremeniti, ne moremo nič narediti, ne, ker če imamo gen za določeno bolezen, obstaja zelo velika verjetnost, da jo bomo pač dobili in vidimo tudi po naših prednikih, naših starših. Ne. Takšno je bilo prepričanje do nekje približno še pred 30 leti. Ne. Potem pa se je v bistvu zgodilo to, da je Bruce Lipton, celični biolog, znanstvenik, avtor te knjige, ne, kot vidite naslov knjige Biologija prepričan, znanstveni dokaz o nadvladi uma nad materijo. Ne. Zdaj pa vstopi v bistvu nova paradigma dejansko. Ne. Dokazal je, in na osnovi njegovih dokazov, ne, se je razvila epigenetika, prej smo govorili o genetiki, epigenetika in signalna transdukcija. Ne. V času pred Liptonovim odkritjem smo verjeli, da jedro predstavlja možgane celice. Ne. Zdaj pa vemo, da možgane celice predstavlja membrana, jedro so pa reproduktivni organi. In v bistvu okrog DNK spirale so nameščeni regulatorni proteini, ki aktivirajo ali pa ne naše gene. In ti proteini pa v bistvu dobijo informacijo iz okolja celice. To okolje pa je tudi naš um, energija našega uma. Ne? In to pomeni, da v bistvu mi z močjo lastnega uma, to je zdaj zelo poenostavljeno povedano, zelo poenostavljeno, ampak dejstvo je, da lahko z močjo lastnega uma ustvarimo bolezen ali jo pa pozdravimo z močjo lastnega uma. Ne? In imamo zelo veliko dokazov, ne, da v resnici no, primer, naš recimo, um deluje. Ne? Ker to je zelo zanimivo. Ja. Ne? En takšen primer. Poznate kakšne? Ja, seveda. Recimo v nekaterih klinikah, predvsem v Veliki Britaniji, izvajajo operacije brez anestetikov s pomočjo hipnoze. To pomeni, da v bistvu pač oseba, ki izvaja anestezijo, naredi hipnozo pacientu, ne, in se pravi vstavi prepričanje v njegov um. Ne. Pri hipnozi enostavno vstavimo sugestijo. Sugestija je v resnici vera. Ne. Energija, ki deluje preko uma, je vera. Vera kot energija, ne vera kot v bistvu neka religija, ampak vera kot energija, ne, s katero lahko ljudje, ki jo lahko ljudje ustvarimo. Mi imamo možnost ustvariti vero v svojem umu. Ne. In to naredi zdravnik, ne, ki enostavno pod hipnozo ustavi sugestijo, da ta bolnik med operacijo ne bo čutil bolečine. In operacija se naredi in to je v bistvu eden od dokazov, ne, da dejansko naš um nadvladuje naše telo, materijo, da lahko vpliva. Ne. To je samo eden od mnogih dokazov. Recimo naslednji dokaz je naprimer, zdaj mi je pobegnila beseda, ko pač delajo poskuse in ena skupina bolnikov dobi pravo zdravilo, druga skupina bolnikov pa dobi
lažno zdravilo, ne, ponovadi pač neko čisto. Kot da ga sploh ne dobijo. Kot da ga sploh ne dobijo in dejansko učinki so pri obeh, ne, placebo učinek. Ne. To je spet, bolnik verjame, da je dobil zdravilo, verjame, da je zdravilo dobro, verjame, da zdravilo učinkuje in enostavno ta vera, moč uma, povzroči, da dejansko bolnik okreva. No, en takšen primer, recimo, če sodim sama po sebi, me nekaj boli, grem k zdravniku in brez, da bi vzela zdravilo, mi je potem, ko grem od zdravnika, že boljše. Ne? Ja, to je to, ja, recimo. Ja, ja. Ne? Moč duha, torej, oziroma moč, ja, moč uma, kot pravite. Moč uma, ja. Aha. Uh-huh. No, kako pa se potem še dalje to specificira? So še kakšne? Teh v bistvu dokazov je ogromno, ne, uh-huh. Dokazov. Tu imamo pa v bistvu v tej knjigi je pa dejansko znanstveni dokaz. Ne. Ogromno knjig je napisanih recimo o moči naše podzaveste. Ne. Podzavest je dejansko delček uma, naš delček, v bistvu velik del uma, pretežni del uma. Ne. Naš um je razdeljen na zavestni del in podzavestni del. Ne. In vloga našega uma je dejansko zaznavanje. Ne. Naš um nam omogoča, da mi zaznavamo, ne, informacije z okolja skozi naših pet čutil, skozi oči, skozi ušesa, skozi nos, na takšen način, da tipamo in v bistvu okušamo in vonjamo. Ne. In potem mi shranjujemo te informacije, ne, v našem umu in dejansko na takšen način ustvarjamo, te informacije se dejansko shranjujejo. Ne. Vse informacije so shranjene v našem umu, zapomnimo si pa mi, recimo, če pomislim, ne, v svoji zavesti pa nimamo vedno dostopa do teh informacij. Ne. In zelo pomembno je, na kakšen način dejansko nastajajo naša prepričanja. Ne. To je ključnega pomena za kvaliteto našega življenja, ne samo na področju zdravja, tudi na ostalih področjih našega življenja. Ne. Se pravi, mi v svoji mladosti kot otroci preživimo večino časa v teta in alfa stanju. To so frekvence valovanja našega uma. To se da meriti. To v bistvu se lahko meri. In ko smo mi v teta stanju, ne, otroci, ne, če pomislite recimo na malega otroka, ko je star, ne vem, 2, 3, 4 leta, ne, karkoli mu vi rečete, on vam vse verjame. Ne. Se pravi, nima razvitih še nobenih filtrov, ne, in otrok vse verjame. Otrok ne ve, da obstaja laž, da lahko ljudje govorijo neresnico, otrok je iskren, otrok verjame čisto vse in vsako prejeto informacijo shrani neposredno v svoj nezavedni um. Ne? In odrasli ljudje, ne, ko pa v bistvu živimo večinoma, ko smo v budnem stanju v beta, valovih beta, ne, in mi pa imamo že, smo že razvili filtre. In če mi vi zarečete, da je recimo barva mojega polovra, ne vem, svetlo zelena, ne, ne verjamem, ne, ker v bistvu vem, ne. No so pa izkušnje tudi nekaj, ne? Ja, sigurno, ne. In te informacije, ki jih mi shranimo v svojem umu, kot v bistvu vero, ne, kot prepričanja, potem nam dejansko pomagajo, lahko nam pomagajo pozneje v življenju, lahko nas pa dejansko ovirajo. Ne. In recimo, če verjamem, tako sem že prej omenil, ne, da se pravi, če so moji starši imeli neko bolezen, ne, da je ta bolezen in vemo, da je ta bolezen dedna, da jo bom imel tudi jaz, ne, in potem čez časoma v bistvu preživim dejansko leta in leta v pričakovanju te bolezni, ne, in opazujem, vem, berem o tej bolezni, vem, kakšni so simptomi, kakšni občutki se pojavljajo v telesu, ne, in potem mogoče začutim takšen občutek in rečem, aha, to je to. Zdaj pa je prišlo, to je to. Ne. In sploh ni nujno, da bi se bolezen pojavila, ne? Ker zdaj vemo, znanstveniki so nam dokazali, ne, da mi lahko z močjo svojega uma vplivamo na svoje telo, ne? Ampak v tem primeru pa z močjo lastnega uma vplivam na takšen način, da pomagam, da se takšna bolezen v mojem telesu zgodi. Ne? Na osnovi teh prepričanj, ki jih nosim v svojem podzavestnem umu. No, recimo je to en takšen primer, kot si ga jaz zamišljam, ko bereš recimo o takšni bolezni, o onje bolezni, ne? Na internetu se seveda da marsikaj prebrati in potem se ti zdi, da si naenkrat
bolan vse posod, ne? Ja, nekako ja. Primerjaš, to je verjetno to, ne? Ja, osredotočenost, v bistvu, ne? Ja. No, dobro. Se pravi, drugi steber je torej moč uma. Ja. No, kje ga torej še lahko, na kakšen način bi še to opisali? Še tukaj za dodatek? Ja, v bistvu, zelo pomembno je tudi to, ne, Jurij Jacko je fizik, znanstvenik, Rus, ruski državljan, danes živi v Sloveniji, ne, in on je v bistvu v enem svojih intervjujev dejal, da ljudje skoraj 100%, 99% dneva, ko smo v budnem stanju, preživimo na avtopilotu. To pomeni, da nas vodi podzavestni um iz naše notranjosti. Ne? Delovanje uma je dejansko zelo zanimivo. Ne? Po eni strani imamo sposobnost učenja in to je zelo dobrodošlo v življenju. Ne? Zdaj si predstavljate življenje, ne? Ki bi potekalo na takšen način. Vsak dan znova se morate učiti čisto vse, kar ste se do zdaj naučili, pozabite in se morate učiti vsak dan znova. Naprimer, naučil sem se obleči, ne? In jutri več ne vem. Ne? Se pravi, to je zelo dragocena sposobnost našega uma, da se mi nekaj naučimo in da nam to znanje dejansko ostane, ne? Da lahko, ne? Ali pa recimo se naučim voziti avto, ne? In bi v bistvu vedno znova se mogel učiti, ne? Se pravi, učenje, ne? Spomin. Ne? In po drugi strani nas pa lahko ta sposobnost, ta način delovanja našega uma dejansko na določenih področjih življenja, kjer želimo narediti spremembe. Nas lahko omejuje, ne? Ker mi zdaj, ko si osedemo v avto, naprimer, ne? Mi sploh ne razmišljamo o tem, da vozimo avto, ko smo že naučeni šoferje. Ne? Ja. Razmišljamo, kaj bo zdaj v službi ali pa kaj bo doma, če se vračamo domov in v bistvu naše telo samo vozi, avtopilot. To je avtopilot. Ne? In naši odzivi, recimo, naši odzivi, mi se naučimo odzivov. Ne? Mi verjamemo, recimo, če me nekdo zmerja, da to povzroči jezo. Ne? In to je, dejansko odzivamo se na osnovi prepričanj, ki jih nosimo v svojem umu, naučenih odzivov, navad. Ne? Ko pa želimo nekaj v svojem življenju spremeniti, ne? Pa moramo v bistvu spremeniti tisti zapis v svojem podzavestnem umu, ki ga nosimo. Ne? In to je pa težko, to je pa naporno. Ne? In zaradi tega je tako težko dosegati neke spremembe v življenju. Ne? In to velja za vsa področja, ne samo za področje zdravja, to velja tudi za, ne vem, recimo za finančno področje, za področje obilja, ne? Ja. Pomankanja. Ne? Tudi tukaj dosegamo svoje rezultate iz dejansko svoje notranjosti, iz svojega podzavestnega uma. Ne? In če bi radi na tem področju naredili kakršnekoli spremembe, spet moramo narediti spremembe najprej v svoji notranjosti. Ne? Da poiščemo, ne? Recimo, če poskušamo, ne vem, povečati prihodke, pa nam ne uspe, pa ne uspe, pa ne uspe, ne? Se pravi, moramo poiskati vzroke v svoji notranjosti, jih spremeniti, odstraniti ovire in potem se bo zgodilo z lahkoto, samo od sebe. Ne? Zanimivo. Ja. Škoda, da nimamo več časa, ne, da bi vi to malo še podrobneje obrazložili. Torej, dva stebra imava, ja. Se pravi, način življenja, moč uma in tretji steber, ki se imenuje... Tretji steber je pa življenjska energija. Se pravi vera. Vera. Vera je energija uma. Aha. Življenjska energija je pa drugo. Tu bi pa lahko rekli ljubezen. Aha. Tu bi pa lahko rekli ljubezen. Ja. Ker v bistvu, sicer v delčku sveta, kjer mi živimo, ne, je to področje bilo malo zapostavljeno, ne? Ker pri nas pač uradna medicina, pa tudi uradna znanost ne priznava tega dela človeka. Ne? Ljudje smo večplastna bitja, ne? Nismo samo svoje telo, ampak vsi vemo, da čutimo tudi svoje občutke, če damo telo na operacijsko mizo in se lotimo iskanja občutka v telesu s skalpelom, ne? Pri obdukciji ne moremo najti občutka, ne? Ker to se dogaja na nivoju energije. Ne? In ljudje imamo svojo energijsko telo, ljudje imamo svojo energijsko polje, ki ga danes znanost zna tudi v bistvu slikati, meriti. Ne? In imamo, to je dejstvo, ne? Ljudje imamo skozi svoje telo, skozi naše telo vodijo energijske poti, energijski kanale, ki jim pravimo meridijani in imamo energijske centre. Ne? In
To je za mogoče treba zelo dobro slediti. Ne? Kakšna je prava resnica o nas, kdo smo mi v resnici? Ne? Mi nismo svoje telo, jaz nisem moje telo. Ne? Jaz sem nekaj več. Ne? Prava resnica o vseh nas, o vseh ljudeh, tudi o tistih, o katerih imamo najslabše mnenje, je ta, da globoko v sebi smo vsi ljudje čista ljubezen, čista radost, čisto odpuščanje. Same dobre lastnosti, globoko v sebi. Vse tisto, kar delamo slabega drugim ljudem, ne izvira iz našega srca, ampak izvira iz našega uma. In ko mi, kadarkoli, izberemo misel, ki ni v skladu z našo pravo resnico, takrat zaustavimo pretok energije, ki teče po naravni poti. Ne? Energija enostavno teče, to je naravni zakon, to je vesoljni zakon. In ko mi izberemo misel, ki ni v skladu z našo pravo resnico, kdo smo mi v resnici, tisto čista ljubezen, ne? Ko karkoli slabega pomislimo o sebi ali o drugih ljudeh, zaustavimo pretok energije skozi naše telo. In nastajajo energijske blokade, ne? In v bistvu s časoma, z leti, to lahko pripelje do bolezni na našem fizičnem telesu. Ker v današnjem času zelo veliko uglednih zdravnikov, strokovnjakov celega sveta že trdijo, da je več kot 85% vseh fizičnih bolezni dejansko energijskega izvora. Ne? Se pravi, da je vir teh težav, teh bolezni, ki se prikažejo na fizičnem telesu, dejansko v naši notranjosti, v našem energijskem delu. No, to običajno rečemo, da je vse psiha, ne? Ja. Tako rečemo po domače, ja, ne? Oziroma, gre pa torej za energijo. Gre za energijo, ne? Aha. In recimo en primer, če samo povem, če čutimo nek občutek v svojem telesu, ki mogoče ni prijeten, ne? Včasih čutimo prijetne občutke, včasih čutimo neprijetne občutke, ne? In ljudje v današnjem času nismo, svoje čuječnosti nimamo zelo razvite, ne? In ljudje, ki so razvili svojo čuječnost, ne, lahko vidijo barvo občutka, recimo, ne? Ga vprašaš, kakšne barve je, pa ti točno ve, kakšne barve je ta občutek, ne? In če si občutek v telesu predstavljamo kot energijsko polje, ta občutek je v resnici energijsko polje. In če si predstavljamo, recimo, neprijeten občutek kot energijsko polje in potem v mislih, ne, potujemo, kot da hodimo po tem občutku in iščemo, kje je konec tega polja. To je ena zelo učinkovita tehnika za odpravo neprijetnega občutka. Ne? Včasih, recimo, pri meni konkretno je bilo, da čutim tukaj v grlu, ne? Kot da bi tisti, rečemo po domače, knedel v grlu. Ne? In to je en takšen neprijeten občutek in v takšnem primeru si jaz predstavljam ta občutek kot energijsko polje, kot nek krog in potem iščem konec. Grem iz centra proti koncu in bolj, ko grem proti koncu, manj čutim ta občutek neprijeten. In ko pridem do konca, ne, pogledam, kaj je pa tam naprej. Ne, in potem enostavno sem v tistem občutku, tistem prijetnem, ker tam naprej je pa prijetno. Kjer je konec neprijetnega, je prijetno naprej. Ne, in enostavno neprijeten občutek izgine. No in na tak način potem tudi imate možnost, da morda premoščate neke težave, neke ovire, neke tudi verjetno kakšne to je, žaljenosti. To je v bistvu, to je dejansko ena od tehnik. Ne? Recimo, da lahko v zelo kratkem času popraviš svoje počutje, ne? Da se v zelo kratkem času počutiš bolj prijetno. Ne? No, 9.12. pripravljate tudi delavnice, ne? Ja, v načrtu je celodnevna delavnica. No, to bo verjetno na to potekalo na to temo. Ja. Kaj boste podučili svoje slušatelje? Ja, v bistvu bo nekaj malega teorije, nekaj malega bomo še povedali. Na to temo potem pa predvsem vaje, ne? Različne tehnike, na kakšen način lahko pri sebi delamo spremembe. Ne? Recimo, kako z močjo uma lahko vplivamo na svoje telo, ne? In kako recimo različne tehnike, ker teh tehnik je ogromno, ne? V zadnjih letih se je razvilo ogromno, se pravi, ljudje potrebujemo to znanje. Ne? Ker ljudje potrebujemo to znanje, nam je vesolje na nek način to znanje posredovalo in ogromno dobrih ljudi, ne, je razvilo različne tehnike, spoznalo različne tehnike in jih zdaj širijo dejansko med druge ljudi, da se lahko drugi ljudje
na te načine pomagajo, da dvignejo kvaliteto svojega življenja. No, veliko ljudi je, seveda danes vlada egoizem, pesimizem, ne? Ja. Se vam ne zdi, ne? Ja. Kako bi se ljudje sami sebe lahko naredili bolj? Da bi bili bolj živahni, da bi bili boljše volje, da bi torej bili optimisti, da bi v tistem kozarcu, kjer je pol vode videli, torej to polovico, ne? Ja, ne tisto, kaj več ni, ne? Ja. No, kako bi se to dalo doseči? Recimo, kakšne takšne delavnice, ki jih vi pripravljate, pomagajo? V bistvu se mora vsak človek zavedati, spoznati, da ni žrtev. Mi nismo žrtve, ne? Se pravi, takrat, ko mi verjamemo, da je nekdo drug tisti, ki je odgovoren za kakovost našega življenja, da je nekdo drug tisti, ki je odgovoren za kakovost našega zdravja, za moje obilje v mojem življenju in tako naprej. Ne? In za moje počutje, kar se tiče glede odnosov z drugimi ljudmi. Ne? Dokler verjamem, da je nekdo drug odgovoren, verjamem, da jaz ne morem nič narediti. In v tem primeru nimam moči. Ko pa jaz sprejmem odgovornost, ne? Da sem jaz tisti, ki sem odgovoren, in za to, kako se vedem do drugih ljudi, se pravi za moje odnose, in za to, kakšno je moje zdravje, in za to, ali živim v obilju, ali živim v pomankanju. Ne? Ko jaz sprejmem odgovornost, takrat pa jaz dobim moč, takrat pa vzamem to moč, ki mi je dana po naravi. Ne? In takrat si lahko začnem zastavljati vprašanja. Recimo, če želim spremembo na področju, ne vem, če bi mogoče rad več prihodkov v svojem življenju, si lahko zastavim vprašanje, ej, kaj pa lahko jaz naredim, ne? Pa ne da dvignem v enem mesecu iz minimalne plače na par tisoč evrov, ampak recimo, ne vem, da najdem nek dodaten vir prihodku, vsaj malo, ne? Da delam male korake, da se učim najprej malo, potem pa vidim, ej, to pa gre, pa potem malo povečam in tak naprej. Ne? Na takšen način. Se pravi sprejeti odgovornost za svoje življenje. Zvonko, zakaj, kar nekaj krat ste danes te dohodke omenili? Je to tako pomembno življenje? Materializem. Ker nekateri so tudi srečni, ki imajo malo, ja, ki imajo ja, zmerno, ja. Lepo živijo, ja. Mirno. Mm. No, pojasnite. V bistvu, če rečem besedo obilje, kaj to v resnici pomeni? Je, da imaš vsega preveč. Ne. To pomeni harmonijo med dajanjem in prejemanjem. Obilje. Ja. Obilje je harmonija med dajanjem in prejemanjem. Obilje ni kopičenje. Ne? To je harmonija med dajanjem in prejemanjem. Ne? In zdaj, v bistvu jaz pripravljam eno delavnico z naslovom Naravni uspeh. Ne? In tam izhajamo iz sebe. Vsak od nas je prejel neko sposobnost, nek dar. Nekaj, v čemer smo zelo dobri. In to je ena ključnih nalog v življenju vsakega človeka, da odkrije, kaj je prinesel s sabo, kjer je dar, kjer je darilo, kjer je sposobnost. In potem, ko to odkrije, je treba najti način, kako lahko s tem, kar znam dobro delati, v čem sem pa res dober, kako lahko s tem pomagam drugim ljudem. In potem, če pomagaš ti drugim ljudem, imaš pravico za to prejeti neko plačilo. Ne? Učitelji učijo učence in so plačani za to. Vsi v današnji družbi nekaj počnemo in smo za to plačani. In če pomagaš ogromnemu številu ljudi, če pomagaš jim rešiti neko težavo, dvigniti kakovost njihovega življenja, ne? So ti ljudje hvaležni za to in z veseljem pač namenijo en del svojih prihodkov, ki jo dobijo za to, kar je zdaj njihovo življenje višje kakovosti in nič ni slabega v tem. Seveda ne. Ja, nič ni slabega v tem, ne. Če pa mi obsojamo ljudi, ki živijo v obilju, kaj potem počnemo v resnici? Po eni strani obsojamo ljudi, ki živijo v obilju, po drugi strani pa želimo biti in govorimo, da niso pošteni, da so prišli do svojega premoženja s prevarami. Mi pa želimo biti pošteni. In naša vrednota, po drugi strani pa želimo biti uspešni. Ne? Tudi sami želimo biti uspešni. In s tem je v nasprotju, so v nasprotju naše vrednote in naše cilje. Ne? In dosežemo to, da dejansko naša podzavest nas pripelje vedno do takšnih odločitev, da nas podleti. Ne?
Se pravi, nič ni narobe. To je moje prepričanje, to je moja vera. Nič ni narobe, če mi imamo vsega dovolj, vsega v obilju, ne da kupičimo. Zadeve morajo krožiti, stvari morajo krožiti, pomembno je, da dajemo sebe, da dajemo tisto, kar v resnici obvladamo. Ne? To je recimo podobno v naravi. Jablana se ne trudi roditi hruško, ker ne more. Ne? Ker je jablana. Lahko se raztrga, pa ne bo mogla. Ne? In včasih to ljudje v življenjih počnemo. Imamo neko sposobnost, nek dar, ampak mi hočemo nekaj drugo. Mogoče nismo pravočasno spoznali tisto, kar obvladamo. Ne? To se dosti krat v življenju zgodi. Ne? In potem pozneje v življenju nimamo poguma, da bi pustili tisto, kar delamo in šli drugo pot, po drugi poti. Ne? Čeprav bi to bilo prav. Bi bilo prav in se še naprej trudimo. V bistvu smo hruška, pa hočemo roditi jabolke. Ne? Ne gre. Ne? In vsak od nas je prejel nek dar, neko sposobnost. Zelo žal mi je seveda, da je ta naša oddaja tako kratka kot je, ker v bistvu nisva nič povedala, ne? Čeprav se pogovarjava že več kot pol ure. Ampak naj bo vseeno to, recimo vse tisto, koliko sva sedaj pač navdušila morda naše poslušalce oziroma gledalce, da bodo pogosteje hodili na vaša predavanja in delavnice. Ne? Zvonko, odkud pa vam vsa ta znanja? Ja, v bistvu pred 20 leti se je v mojem življenju zgodila ena zelo, zelo močna in globoka izkušnja. V enem samem trenutku, ko sem bral neko besedilo, sem se, jaz rečem, prebudil v življenje. Prebudil v življenje in to je težko povedati z besedami. In to je prvo prebudil v življenje in začela so se mi kot da si nekje, ne, in se zbudiš in gledaš, pa kje sem zdaj jaz, kaj delam, zakaj to delam in tak naprej. Vprašanja kot malemu otroku. Ne vemo, kako mali otroci sprašujejo, postavljajo vprašanja, zakaj, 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 zakaj. Ne? In enak sem bil jaz takrat. Najprej so se mi zastavljale vprašanja glede mojega dela. Zakaj to, zakaj, ne? Zakaj ti strupi, zakaj opozorila, ali je to res varno in tak naprej. In sem raziskoval in prišel do rezultatov in takoj začel drugače delati. Ne? Drugi delček te izkušnje je bil pa v bistvu zelo močan občutek enosti. Ne? Se pravi, da tisto spoznanje, da smo ljudje vsi med sabo povezani, pa ne samo ljudje, vse, kar obstaja, vsa narava. Ne? In sem v bistvu, ker sem pač bil takrat še konvencionalen kmet in je bilo poleti, sem škropil njivo po žetvi pšenice, ne? Ko pač škropimo proti plevelom, ne? Ki se ozelenijo in sem v svojem telesu čutil bolečino živečih organizmov v zemlji, kako ti strupi delujejo, ne, in enostavno, mislim, tako močno povezano sem začutil dejansko z vsem, kar obstaja in to je vplivalo na korenite spremembe v mojem življenju, ne, in na to raziskovanje dejansko. Ne. Se pravi, čist po lastni volji In seveda vsa ta vaša spoznanja dan današnji z veseljem prenašate na druge. Ja. In seveda brez vprašanja, ne, za konec. O reinkarnaciji, ne, ki me vedno oziroma vse ljudi to zelo zanima, pa ja vem, da ste tudi to naštudirali. Kaj se torej zgodi s to našo ljubo dušo, ko telo umre? Ja, v bistvu, meni se zdi to edino logično, da pač reinkarnacija obstaja. Ne? Sicer pa, v bistvu, kot sem rekel že prej, ko sva govorila, ima vsak človek možnost to preveriti za časa svojega življenja. To pomeni, obstajajo tehnike, obstajajo poti, ne? Obstajajo ljudje, ki lahko naučijo tega, se pravi učitelji duhovnosti in lahko se vsak človek izuri v meditaciji, v odpiranju tretjega očesa, ki so dejansko tretje oko, so to predstavlja vrata v duhovne svetove. Pot poteka skozi tunel, za katerega smo slišali vsi. O tem tunelu pripovedujejo ljudje, ki so doživeli obsmrtne izkušnje in tudi sam imam to izkušnjo prehoda skozi ta tunel. Ne? In
Reinkarnacija se mi zdi edina logična razlaga za mnoge dogodke, ki jih ne znamo pojasniti na drugačen način. Jaz verjamem v pravičnost vesolja in krivice enostavno ni. Včasih imamo občutek, da doživljamo krivico ali pa da do drug doživlja krivico, ravno zato, ker ne vidimo cele slike, ker ne poznamo preteklosti te osebe, te duše, ne? In ne vemo v bistvu, zakaj se to dogaja in potem imamo občutek, da se dogaja krivica, ne? Ampak krivice ni. To pomeni, za smrtjo našega telesa nas ni konec, naše duše. Smrt je kot v bistvu nek prehod, kot nek prehod v... To je podobno kot v bistvu zdaj živite, ne? In se odločite, da greste na eno predstavo. Ne? In ste tam na tisti predstavi, uro pa pol ali pa dve uri in se vrnete domov. Enako je to življenje. Kot ena predstava, na katero smo od nekod prišli in zdaj se vrnemo. In se tisto uro in pol živimo ja. Neko drugo predstavo. Ja. Gospod Pukšič, hvala lepa. Zelo zanimivo, res škoda, no, da je odmerjen čas za te naše pogovorne oddaje. Verjamem, da boste kmalo zopet, ne, naš gost, ko bo kaj takšnega. V glavnem, vabimo vse ljudi, ki jih te teme zanimajo, da se udeležujejo čim več tako vaših predavanj, kot seveda vaših delavnic. Prva takšna bo torej 9.12. Ne? Kje ja. Se bomo lahko... V Mladinskem centru Ormož ob 9. uri. Prijave zbirajo v Mladinskem centru Ormož. Tako da tam se lahko prijavijo. To bo celodnevna delavnica? To bo celodnevna delavnica od 9. do 17. ure. Malo teorije in veliko prakse. Hvala lepa. Malo nekaj sva povedala, čeprav vem, da je to zelo, zelo malo ne, od vsega tega, kar obsega vaše znanje in sploh takšne teme. Ne. Še enkrat torej hvala za obisk v našem studiju in srečno. Hvala. Hvala za povabilo. Na svetu. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, tudi v prihodnji oddaji bomo na nek način govorili o zdravju. Z nami bo namreč gost, psihiater Kristjan Nedok. Doktor medicine, specialist, psihiater. Sicer se bova vračala nekoliko nazaj, glede na to, da je že oktobra bil svetovni dan zdravja, ki je letos torej potekal na temo psihiatrija in tako dalje, ampak vseeno, vedno bo zanimivo in vedno je prav in dobro slišati kaj novega v zvezi z zdravjem. Srečno do prihodnjič.